9:13 minut. Še imam čas. Šele 13 minut čez 9. Samo malo. Kako spet 9:13 minut? Se tale ura stoji? Le kdo mi jo bo popravil? Ne se pa ura pokvarila, ne vem kaj je. Ja, bomo kako je pogledal, pokažte. Vse stopi. Koliko drobcenih delčkov? Človek mora biti vsekakor natančen in zbran, da lahko uro tudi sestavi nazaj. Kaj pa še poleg tega? Sposobnost komunikacije s stranko, ki ti pač prinese ura v popravilo ali servisiranje. Potem moraš imeti nekako videti, kaj je tista lociranje napake, kakšna je, kaj je treba z uro narediti. Stranka ti pač nekaj pove, vendar moraš ti kot mojster ugotoviti, kaj je praktično narobe in stranki svetovati, kaj je še poleg ostalega potrebno, kot ti ona prinese uro v popravilo. Kje se pa to lahko naučiš? Spet v šoli? Učna doba za urarja je specialna šola v Celju, kjer je v sklopu učnega programa 3-letna šola, v kateri se pač pridobi program osnovnega znanja in pa seveda 3 leta prakse je potem treba še imeti, dobiš potem končno narediš izpit in si urarski mojster. Pri priročljivu za urarskega mojstra moraš prvo imeti sposobnost dosti dolgo časa sedeti za urarsko mizo, pač, kjer se servis in določena popravila upravlja in verjetno tudi, kakor je moja izkušnja, zelo živce je dobre in pa mirno roko. Plača pa je pa tako, da tam nekje bi se dal lepo slovenskega poprečja, trenutnega. Ne. Včasih pride malo več, včasih malo manj. Tako da se pa da preživeti. To pa ne zgleda težko. Vidim dobro, natančen sem, mislim, da bo šlo. Tole dam semle, kolešče tukajle. Kaj pa je to? Sej ni važno. Semle paše. Ja, kaj pa tole? Rezervni deli. Tako, gotov sem. Samo nisem čisto prepričan, da bo delala. Nekje je napaka. Kaj pri urah urar največkrat popravlja? No, so enostavne napake, kjer se takoj vidi, kaj je z uro narobe, kot je stranka prinesa. Recimo, ogromno je popravil ustavitve novih šipc, izdelava novih stekel pri urah, potem menjava paščkov, baterij in ostale zadeve. So pa potem še druge zadeve, kjer je treba pri uri ugotoviti, kakšna je napaka, predvsem mehanskega vzora. Pri starejših urah, ko so za navijanje, je pač glavna stvar vzmet, ki poganja uro, no pri novejših so pa baterijske ure, je pa vlogo vzmeti prevzela baterija in tu je treba tudi nekaj znanja imeti o elektroniki. Baterijo smo zamenjali in bi ura mogla funkcionirati tako po sebi. Plus 6 mesecev garancije. Tak, tik, tak, tik. Hvala lepa. Prosim, na nekost. Adiós.